Onkologija Maribor sama ne bo kos oviram, brezbrižnosti in brezsrčnim interesom. Tako v pismu, ki je v minulih dneh prispelo na naš naslov, začenja zapis ena od bolnic in opozarja, da zdravljenje bolnikov na mariborski onkologiji že več kot leto dni spremljajo hrup, smrad in občasne selitve iz prostorov, gradnja pa se premika po polžje. Vse to, kot da že sama diagnoza rak ni dovolj, še dodatno pritiska na bolnike. Klaudijo Kokol, eno od avtoric zapisa, smo obiskali na domu v Cirkulanah. Takšna je njena pripoved. Ja, leta 2021 sem na rednem pregledu oziroma so mi ugotovili diagnozo raka. Zelo težko sem to sprejela. Pogoji so bili takrat še toliko hujši, ker je bil ravno COVID. Šla sem v boj z mislijo, vsemu bom kos. Z pomočjo mojih najbližjih, moža, hčerke, sina, staršev in seveda prijaznih, zanesljivih, strokovnih, zdravstvenih delavcev na onkologiji v Mariboru, sem septembra 2022. leta to bolezen tudi premagala. V času mojega zdravljenja, se pravi po operaciji, med kemoterapijami, obsevanje, so bili pogoji za zdravljenje težki. Čakali smo po več ur na hodnikih, da smo potem lahko šli na kemoterapijo. Iz dneva v dan so se obolenja onkoloških bolnikov večala, zato je bilo čakanje nevzdržno, se pravi prostorska stiska velika. Zunaj smo čakali, da smo se lahko prijavili na obravnavo. V kletnih prostorih, kjer se je izvajalo obsevanje, je bil von kanalizacije strašen. Potem, tako kot sem rekla, sem bolezen premagala in sem se začela zdraviti v drugih ustanovah UKC Maribor in sem z veseljem in ponosom opazovala začetek gradnje onkologije z mislijo, da bodo ti ljudje, ko so sedaj zboleli in obravnavali boljše, kvalitetnejše in nasploh hitreje obravnavani, kot sem bila takrat deležna, ko sem zbolela za prvokrat za rakom jaz. Aprila letos se mi je bolezen ponovila. Seveda sem stežka stopila spet v to zgradbo, ki je bila na zunaj zelo velika, ampak ko sem šla v njeno notranjo, sem hitro ugotovila, da je samo na zunaj velika, notri pa še prostorska stiska in pogoji dela veliko težje. To je eno samo veliko gradbišče. Mi, onkološki bolniki in zdravstveni delavci, bi to sicer premagali, šli dalje, ampak iz zanesljivih virov vemo, da ta gradnja ne bo končana tako kmalo. S trtim srcem in solzami v očeh se sprašujem, ali si onkološki bolniki res zaslužimo, da se zdravimo na hodnikih zaradi prostorske stiske, se res ne da hitreje in boljše poskrbeti za nas. Ali si zaslužimo, da nas zdravijo malo številni in izčrpani zdravstveni delavci, kateri se zunaj zgradbe preoblačijo v zabojnikih? Ali se zavedajo ti, ki so odgovorni za gradnjo, v kakšni stiski smo bolniki? Ali res naša slovenska politika ne bi mogla pospešiti oziroma nekaj narediti za to gradnjo? Se zavedate sploh, kaj preživljamo med zdravljenjem in če se včakamo oziroma preživimo, kaj po njem? Jaz se res bojim, res bojim, da za vse nas, onkološke bolnike, ne bo prostora za zdravljenje v UKC Maribor. Zato prosim vse, poskrbimo za ta prostor. To ni samo prostor, v katerem se mi zdravimo. V njem se bojujemo za preživetje. Jaz res prosim, mogoče jutri potrebujete ta prostor tudi vi. Sama sem pred diagnozo mislila, da sem zelo, zelo zdrava oseba. Skoraj najbolj nikoli nisem pomislila, da bi zbolela oziroma da bi lahko bila sploh bolana z najhujšo boleznjo. Zato bi zaključila z našim onkološkim sloganom. Vsi skupaj smo in bomo kos tokrat
le, če stopimo skupaj. Takšna je torej pripoved Klaudije Kokol, onkološke bolnice iz Cirkulan, ki se je bila pripravljena javno izpostaviti in ki torej javno sprašuje, ali si onkološki bolniki res zaslužijo, da se zdravijo na hodnikih, ali se res ne bi dalo hitreje in boljše poskrbeti zanje in ne nazadnje, kot je še opozorila sogovornica, vsak bo morda potreboval ta prostor. Seveda pa v stiski niso samo bolniki, ampak tudi zaposleni, ki se trudijo po najboljših močeh delati in pomagati v danih razmerah, ko na gradbišču brnijo stroji, ko se stavba trese, ko se kadi prah, skratka, ko v delo in zdravljenje vsak dan posegajo razmere, kakršne pač so na gradbišču. Tamara Petrun je namestnica vodja onkološkega oddelka, ki nas je popeljala po prostorih in je odkrito spregovorila o razmerah, v katerih poteka zdravljenje onkoloških bolnikov v Mariboru. Zdaj vam povedala čisto realno. Recimo naša paliativna ambulanta gostuje v tehničnih prostorih onkološkega oddelka. Imamo dva linearna pospeševalnika. Ko delata, je super. Ko pa ne delata, pa iščemo rezervne dele po celi Evropi. Zakaj? Ker ste stara 13 let. Kar pomeni, da se zgodi, da naši bolniki čakajo na obsevanje do večera. Do večera čakajo tudi bolniki za sistemsko zdravljenje. Imamo 17 ležalnikov in 9 postelj. Na dan se torej na teh ležalnikih in posteljah obrne več kot 100 bolnikov. Tukaj v pritličju imamo 4 ambulante in eno improvizirano ambulanto. Na dan pogledamo več kot 150 bolnikov. Da bi vse malo prikrajšali pot našim onkološkim bolnikom, ki so tudi imunsko kompromitirani, se tukaj jemlje kri. Naše sestre kljub vsej obilici dela, torej tukaj jemljajo kri in same nosijo v centralni laboratorij. Kaj je bistvo ironično oziroma zelo zanimivo? Na enoti za radioterapijo imamo sistem paperless. To imajo bistvo najbolj razvite države. In imamo najboljši planirni sistem na svetu. In 13 let stare linake. Da dam primer, prejšnji teden se nam je prvi linak, torej obsevalnik pokvaril, smo ga popravili. Naslednji dan se je drugi. In tako se je izmenjevalo cel teden. Tako da so naši bolniki bili vsak dan dobesedno, so dobili za naslednji dan drugo uro. Delamo seveda do večera, da obsevamo vse bolnike. Velika bojazen bolnikov je, da bi se zdravljenje v Mariboru ustavilo in da bodo prisiljeni hoditi na zdravljenje v Ljubljano, kar bi za nekatere pomenilo dodatni napor in večurno vožnjo. Je ta bojazen bolnikov upravičena? Iskreno bom povedala, da je. Jaz sem zdravnica za obsevanje. Naj povem za naše linearne pospeševalnike. V lanskem letu, torej v letu 2023, smo imeli 49 nedelujočih dni. Dvakrat se nam je zgodilo, da sta hkrati oba obsevalnika imela tako napako, da nismo mogli delati na njih. Kar pomeni, da smo potem obsevali tudi med vikendi. Ne smemo pa obsevati za vse dni v tednu zaradi biološke doze. Ne? More tudi imeti bolnik vmes pauzo zaradi tega. Če nam obsevalniki hkrati za dalj časa, da so nedelujoči, bomo mogli pošiljati v Ljubljano. Zdaj, po začetnem planu, bi se mogli ravno v avgustu razveseliti prvi novi obsevalnik. Še vedno smo v fazi 1. Ne vemo, kdaj bo razpis, ne vemo, kdaj dobimo nove obsevalnike. Če ne bo razpisa takoj, ker morate vedeti tudi, da novi obsevalnik umerjamo. To traja nekaj mesecev, lahko tudi pol leta, da sploh lahko začnemo na njem delati. Torej, če ne bo zdaj razpisa, in če ne bomo pohiteli, potem se bojim, da bo leto, torej naslednje leto, izjemno težko. Še teže kot zdaj. Gradnja, ki se je začela junija lani in bi morala biti končana prihodnje poletje, zamuja. In kolikšna je zamuda? Po meni znanih informacijah, več kot eno leto. V juniju 2025 bi moglo biti dokončano. To pomeni, da bi tam zraven moral že stati stolpič, za vso opremo. Sedaj pa vidite, kako smo. Smo še vedno v fazi 1. A veste, trenutno sistem oziroma vse poteka samo zaradi potrpežljivosti bolnikov in tudi, tak bom rekla,
energije vseh zaposlenih, ki so tukaj. Ampak mi počasi ne zmoremo več, ne zmoremo. In kaj je tukaj problem? V bistvu, da tudi so naši bolniki preveč potrpežljivi. Iskreno bom povedala, zgodilo se je že, da smo imeli umirajočega na oddelku in smo bili za gradbeniki v navezi, da so enostavno za tisti čas zaustavili dela. Takrat sem bila jaz dežurna. Če se ne bo zadeva premaknila, naša onkologija se bo potem zaprla. Pomeni, da vso breme pade na Ljubljano. Sistem tega ne vzdrži. Ne vzdrži. Nekateri bolniki iz severovzhoda države se že zdaj vozijo na zdravljenje v Ljubljano. Zdaj, kar se tiče obsevalnega zdravljenja, zaradi same gradnje smo torej prosili Onkološki inštitut za pomoč. In sicer v Ljubljano pošiljamo mlajše bolnice z rakom dojke. Zakaj? Ravno njih. Ker v Ljubljani imajo sistem, ko lahko obsevajo, bom rekla, kar po domače v globokem vdihu. To pomeni, da se pljuča in srce maksimalno odmakne od tarčnega organa. Mi tega nimamo. Z novim linearnim pospeševalnikom seveda to dobimo. Prav tako nimamo stereotaktičnega zdravljenja. Vsi ti bolniki grejo v Ljubljano. Vprašajte malo naše bolnike, kaj jim največ pomeni. Da so ravno lahko tukaj blizu doma. A veste, ta vožnja ni enostavno. Ne me narobe razumeti, sama sem delala specializacijo v Ljubljani, vsak dan sem se vozila. Pred 15 oziroma 10 leti je vožnja popolnoma bila nekaj drugega kot danes. Zdaj pa si predstavljate, da ste na sistemskem zdravljenju ali pa da si obsevate maternico. In imate od stranskih učinkov driske, slabost, pekoče uriniranje, pa ste v nabito polnem rešilnem avtu. Število ljudi, ki zboli za rakom, pa samo še raste. Namestnica vodje Mariborskega onkološkega oddelka Tamara Petrun. Mi imamo, vsako leto beležimo povišene številke. Ne? To govorimo tudi o več kot 10%. S tem, da to so novi bolniki, s tem, da se moramo zavedati, da je onkološko zdravljenje izjemno, izjemno napredovalo, kar pomeni, da nam onkološki bolniki preživijo in jih imamo na sledenju. Kar pomeni, da nam ostanejo tisti bolniki, ki jih imamo že odprej, plus novi bolniki. Mi se posočamo, imamo vedno več bolnikov, vedno manj prostora in na žalost tudi vedno manj kadra. Številni s prstom kažejo na stanovalce bližnje stavbe tik ob gradbišču, ki so se znova pritožili na gradbeno dovoljenje za drugo fazo, a Petrunova misli, da niso glavni krivec za upočasnjeno gradnjo, zaplete in zamude. Jaz mislim, da ne. Borijo se za svoje. Tako bom rekla. Kdo od nas se pa ne bi boril za svoje? Mislim, da tisti vodilni, ki bi pač lahko rešili to situacijo, in mogoče, ne vem, enostavno zaenkrat, če ni v interesu. Zato sem izjemno vesela, zato pismo teh dveh bolnic, ki sta tudi dejansko sprožili oziroma opozorili na nas, ker naše kričanje ni bilo dovolj, mogoče se bo sedaj kaj premaknilo. Upam, da se bo premaknilo, ker se moramo zavedati, ker če se ne bo premaknilo, potem sledi kolaps onkologije, pa ne v Mariboru, celotni Sloveniji. Vabim, kogarkoli tu zanima, kakšna je situacija, ne pride iz Ljubljane, ne rabijo celega tedna preživeti z mano, lahko en dan. Pa bodo mogoče začeli malo drugače razmišljati. Za vprašanjem, ali se bodo odzvali po vabilu in obiskali gradbišče Mariborske onkologije, smo se obrnili na Ministrstvo za zdravje, a odgovora nismo dobili, prav tako ne sogovornika, ki bi bil pripravljen odgovoriti na nekaj vprašanj, so pa nam poslali pisni odgovor, v katerem so izpostavili, da se na Ministrstvu za zdravje zavedajo težke situacije, s katero se trenutno soočajo tako pacijenti kot zdravstveno osebje onkološkega oddelka v KC Maribor. Zapis, ki so nam ga poslali, prebira Teodor Bostič. Razumemo, da so prostorske in infrastrukturne razmere na trenutni lokaciji neustrezne in otežujejo delo zdravstvenega osebja ter obravnavo pacijentov. Zato si prizadevamo za izgradnjo prizidka. Na ministrstvu si ves čas intenzivno prizadevamo, da skupaj z ostalimi deležniki poiščemo rešitev in da se postopki gradnje pospešijo. Zato smo okrepili tudi sodelovanje z lokalnimi oblastmi in pravnimi strokovnjaki, da bi lahko čim hitreje odpravili vse ovire.
Naša želja je, da noben onkološki bolnik ne bo preusmerjen na druge lokacije zaradi trenutnih težav. Primopredaja prve faze projekta, torej nadgradnje stavbe, je predvidena 1. decembra letos. V pripravi je, kot so še zapisali na Ministrstvu za zdravje, razpisna dokumentacija za pohištveno in medicinsko opremo. Drugo fazo, ki predvideva izgradnjo stolpiča, pa bo izvajalec GH Holding začel po pridobitvi pravnomočnega gradbenega dovoljenja. Kdaj bo to, ni znano, je pa nam odvetnik prebivalcev večstanovanske stavbe na Masarikovi ulici potrdil, da so stanovalci že drugič vložili pritožbo na gradbeno dovoljenje. Ponudba države, tako njihov odvetnik Robert Berkovič, je preniska. Naše stranke so pred nedavnim prejele informativno ponudbo, s katerim država ponuja plačilo za stanovanja. Ta ponudba je približno 1/3 manj, kot je cena posameznega stanovanja na trgu. Stanovalcem predstavlja njihovo stanovanje domovanje in v primeru, če se bo odločili za prodajo, bi se morali kupiti novo stanovanje. Seveda želijo imeti enako kvaliteto bivanja, kot ga imajo se do sedaj, ne. Čakamo državo, da bo prišla in ponudila neko sporazumno, razumsko ceno, katero bo vsi zadovoljni. Na vprašanje, kako potekajo pogovori s stanovalci, ali se jih ne da pospešiti in kje vidijo rešitev, so nam z Ministrstva za zdravje odgovorili naslednje. Odkup stanovanj v Masarikovi ulici ni del projekta širitev onkološke dejavnosti v UKC Maribor, izgradnje druge faze onkologije. Jih pa naročnik zaradi strateškega pomena namerava odkupiti in vlaga veliko truda in energije za razrešitev zapleta odkupa stanovanj. Zapletlo se je pri zahtevani ceni za kvadratni meter, ki jo pričakujejo lastniki stanovanj. Naročnik razpolaga s 4 različnimi cenitvami, s 3, ki so primerljive, in z 1, ki jo je naročil odvetnik lastnikov in bistveno odstopa od preostalih 3. Naročnik ni strokovnjak z tega področja, zato je za revizijo oziroma mnenje glede vseh 4 cenitev zaprosil Slovenski inštitut za revizijo, katerega mnenja še ni prejel. Da bi naročnik lastnikom olajšal nakupe nadomestnih stanovanj, je za sodelovanje zaprosil javni medobčinski stanovanjski sklad Maribor in nekateri lastniki stanovanj so z njimi že stopili v stik. Pogovori s stanovalci potekajo ves čas, vsem stanovalcem so bile poslane neobvezujoče ponudbe. Od 14 lastnikov jih je 5 našo ponudbo sprejelo, eden jo je zavrnil, ostalih odgovorov pa še nismo prejeli. Aktivnosti za odpravo zastoja torej potekajo z najvišjo možno dinamiko. Ne stanovalci, ne ministrstvo višine odkupnin, o katerih se pogovarjajo, javno ne želijo razkriti, ob teh skrivalnicah pa je toliko bolj odkrita onkološka bolnica Klavdija Kokol, s katero smo tudi začeli današnjo oddajo. Takšna sta njen apel in prošnja. Res bi prosila vsega, če dokoli lahko, kakorkoli, kanček pripomore k temu, da se nadaljuje gradnja in čim prej zaključuje, da nam je vsaj malo z tega vidika olajšanje zdravljenje, bomo vsi skupaj zelo hvaležni, ker mi smo borci, trudimo se. In vsak bo morda potreboval ta prostor, je še zapisala naša sogovornica ob koncu javnega zapisa v imenu več 100 onkoloških bolnikov, ki se zdravijo v Mariborskem kliničnem centru.